Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Vi sprašujete, župan odgovarja. Nocoj se potepamo po občini Braslovče, zato z menoj v studiju že prav lepo pozdravljam župana občine Braslovče, gospod Tomaž Žohar. Lepo pozdravljeni, dober večer. Dober večer tudi vam in dober večer vsem vašim gledalcem. Gospod Žohar, po novembrskih volitvah, na katerih ste dobili več kot 90% podporo volivk in volivcev v vaši občini in tako postali župan z najvišjo podporo v regiji, ste zdaj že dodobra zakorakali v ta nov mandat. Bo ta kaj drugačen, kot je bil prejšnji? Ja, najprej moram povedati, da sem zelo počaščen, hvaležen za to podporo in predvsem moram poudariti, da je to podpora in rezultat ne samo mene, ampak predvsem celotne ekipe in pa vsem, ki so ustvarjajo na razvoju naše občine in zato sem jim neizmerno hvaležen. To je prvo, kar je treba poudariti. Drugo, absolutno ne bo, bom rekel, način dela, vizija, strategija, nadaljujemo s zastavljenim. Imamo zelo ambiciozno zastavljene cilje in zelo pomembno je, da je klima in energija v ekipi in pa v občini dobra, pozitivna, kar danes pogrešam, bom rekel, ne samo v regiji Slovenije, ampak tudi širše. Se mi zdi, da počasi ta družba zgublja svoj fokus in na nas je, kako in v kakej energiji ustvarjamo, tako da, kar se tega tiče, zagotovo ne vidim nobenih takih bistvenih sprememb pri načinu vodenja naše občine. Občinski svet se je zdaj sestal, mislim, da že na dveh sejah, tako da so tudi že tisti novi občinski svetniki spoznali delo občine in občinskega sveta. Imenovali ste pa tudi podžupanjo in podžupana. Ja, občinski svet ocenjujem na osnovi teh prvih dveh sestankov, da tako rečem, da je zelo konstruktiven, da se bo dal zelo dobro sodelovati. Se mi zdi, da bo vsak delo v interesu ljudi in za razvoj občine. Vsekakor pa glede na naš ambiciozen cilj je prav, da je v bistvu ekipa kompetentna. Zato sem imenoval dva podžupana in sicer obstoječa podžupanja oziroma dosedanja podžupanja je tudi ostala podžupanja, to je magistrica Urška Hozjan in pa Primož Brinovec na novo. Nujno je, da je ekipa dobra, fleksibilna in da imamo čim več informacij strani občanov, strani ljudi, strani društv, zavodov in po drugi strani, da res kompetentno peljemo vse projekte naprej. Preden se lotiva projektov in načrtov, ki jih imate v vaši občini, morda še nekaj bolj sproščenega, ne? Za nami so namreč pustna rajanja, tudi v Braslovčah ste pripravili pustovanje in odziv je bil zelo, zelo dober. Ja, moram reči, da tukaj z zavodom Tri jezera zelo dobro sodelujemo že praktično skozi celoten prejšnji mandat in tudi sedaj. Oni so bili glavni organizator tega pustnega rajanja, otroške maškarade, ki je bila zelo dobro obiskana in tudi tokrat sem, tako kot sem rekel, izredno hvaležen, da je potem tudi odziv ljudi, ker če nekaj pripravljaš, organiziraš, je tudi dobro da in fajn in občutek je dober, da potem tudi se ljudje odzovejo. Se pa zdi, ne, da sploh zdaj po tem obdobju epidemije, ne, da so ljudje kar željni takšnih dogodkov. Ja, tudi jaz imam tak občutek. Čeprav se mi zdi, da lansko leto proti jeseni se mi zdi, da je že bilo tega tako veliko, da dejansko je že bilo nasičeno in da si imel res veliko izbiro, kam bi lahko šel in kam v bistvu glede na svoj interes in prav je tekno. Ljudje se moramo družiti. Zaključuje se eden večjih projektov v Spodnji Savinjski dolini. Gre za skupni projekt šestih občin Spodnje Savinjske doline v posodobitev in nadgradnjo vodovodnega sistema. Kaj občanom vaše občine prinaša ta projekt, ki je pa sofinanciran tudi z evropskimi sredstvi? Ja, drži. To je projekt vseh šestih občin Spodnje Savinjske doline. Je en lep dokaz in en lep primer, kako dobro sodelujemo oziroma, da je potrebno dobro sodelovati v Spodnji Savinjski dolini oziroma splošno se povezovati. Projekt je vreden dobrih 5,5 milijona evrov, 73% dobimo sofinanciranega strani Evropske unije in je praktično v zaključni fazi, v letošnjem letu bo popolnoma zaključena zadeva. Vezano na občino Braslovče je to zelo pomembna zadeva, namreč
Dejstvo je, da tako kot vse posod druge, tudi mi delamo in je primarna naloga varna in kvalitetna oskrba s pitno vodo. V tem primeru dobimo dva nova vodohrana, enega v Taboru, enega na Vranskem, kar nekaj kilometrov novih transportnih vodov in pa rekonstrukcija dveh zelo dotrajanih transportnih vodov v naši občini. Tako da to, kar se naše občine tiče in to je velik podarek tudi v tem mandatu, kot sem rekel, voda je sicer žal za marsikaterega še vedno samoumevna, ampak daleč od tega, da je temu tako. Sicer na eni strani, ne, zdaj, ko govoriva o vodi, je ta vodovodni sistem, ne, na drugi strani, ki ga seveda zelo potrebujemo, na drugi strani pa je tu reka Savinja z njenimi pritoki, ki pa večkrat povzroča nevšečnosti, tudi poplave, no in na področju protipoplavne varnosti se zdaj v Savinjski dolini pripravlja državni prostorski načrt, ki je bil predstavljen tudi v vaši občini. Kakšno je stališče občine do tega, kaj pričakujete in kaj si želite? Ja, moram reči, da to je zelo zanimivo obdobje imamo, no, na nek način. Zakaj? Po eni strani se soočamo z veliko pomankanje vode, tudi namakalne vode, po drugi strani smo priča velikim poplavam. Se pravi, imamo dva ekstrema v istem letu. Podnebje se zelo spreminja in zagotovo moramo tukaj konstantno to ves čas poslušamo delati na temu, da v bistvu ohranjamo našo naravo, čim bolj bom rekel, da čim bolj ščitimo, čim bolj ohranjamo. To je naša primarna stvar. Menim, da moramo delati vse projekte na način, da ne poslabšimo kvaliteto življenja, bom rekel, našim mlajšim generacijam in naslednjim generacijam. In vezano na to, kot ste prej omenili, imamo probleme z zagotavljanjem, vse bolj z zagotavljanjem pitne vode in pa tudi namakalne vode. V lanskem letu smo bili priča, praktično so presahnali vsi vodotoki, na nek način ni bilo možno namakati kmetijskih površin v spodnji Savinjski dolini, tako Žovneško jezero, ki je primarno bilo zgrajeno za namen poplavne varnosti in namakanja. Tudi Savinja je bila v takem stanju, da dejansko je praktično skoraj ni bilo na nekaterih delih. In po drugi strani pa pridejo potem veliki nalivi, ki pa v bistvu kar naenkrat poplavijo. Tako kmetijske površine, stanovanjske objekte in naša odgovornost je, da zagotovimo poplavno varnost. Država je pristopila tukaj k projektu zagotavljanja državnega prostorskega načrta za zagotavljanje poplavne varnosti. Primarni interes je sicer ščititi poplav s tem projektom in pa s tem državnim prostorskim načrtom ščititi mesto Celje in Laško, se pravi zagotavljati poplavno varnost na tem območju. Vezano na to je kar nekaj ukrepov v spodnji Savinjski dolini, predvsem trenutni predlog je veliko suhih zadrževalnikov na kmetijskih površinah, kar je v bistvu za občino Braslovče nesprejemljivo. Mi se zavedamo, da je to nujno potrebno narediti, ampak absolutno ne na kmetijskih površinah, ker govorimo praktično vse tretjino kmetijskih površin v spodnji Savinjski dolini bi na nek način zalili v primeru nekih hudih nalivov, kar je pa v bistvu zelo nemogoče potem kmetovanje. In vete, da v bistvu, žal, zdaj je ravno bila obletnica eno leto vojne v Ukrajini in tudi takrat smo se zelo začeli zavedati samo oskrbe s hrano. In dejstvo je, da hrano in kmetijstvo potrebujemo in Slovenija mora biti samo oskrbna. In če bomo tako, kot je primer, ne vem, avtoceste A1, pa potem tretje razvojne osi, pa zdaj suhi zadrževalniki oziroma mokri zadrževalniki jih umeščali na kmetijska zemlja, ob naselja, praktično dejansko čisto ob naselja, je to nesprejemljivo. Mi podpiramo to idejo, da se zgradi, bom rekel, predvsem mokri zadrževalniki, s tem zagotovimo tudi namakalno vodo, tam, kjer je potrebno tudi eventualno suhega, vendar na območjih, kjer ne obremenjujemo naselij in pa kmetijskih površin, to je recimo v gozdovih, mi imamo identificirane določena mesta in tudi v skladu s tem smo podali pobudo, da se to upošteva na ministrstvu.
ko ste omenili, ne, to namakalno vodo, predvsem ta je pomembna za hmelišča, ne, ki so ena izmed glavnih kmetijskih panog v vaši občini. V naši dolini, pa v naši občini zagotovo je kmetijstvo, pardon, hmeljarstvo ena, bom rekel, glavnih panog. Ampak morate povedati tudi to, da je veliko hmeljarjev praktično se prestrukturiralo tudi v vrtnarstvo in imamo kar nekaj vrtnarij, imamo tudi druge, bom rekel, panoge. Tako da, kar se tiče namakanja, se namaka praktično že kar nekaj let, tudi koruza, zelje, se pravi vse vrtnarije kot take in ne gre samo za hmeljarstvo. Po drugi strani pa tudi hmeljarstvo je zredno, zredno pomembna panoga. Namreč vete, da hmel je glavna sestavina pri, pa bom rekel, začimba pri pivu. Pivo je tretje najbolj prodajena pijača na svetu. In prva, bom rekel, prva je voda, druga je čaj, tretja je pa pivo. In vezano na to daje kruh ogromnim, ne samo kmetom v naši dolini, ampak tudi, če gledamo potem naprej proizvodnjam, se pravi, imamo ogromno število proizvodnj po celem svetu, se pravi pivovarn kot takih, tam je ogromno zaposlenih ljudi, po drugi strani imamo potem trgovce, gostince, turizem, če kar pogledamo, bom rekel, kar se na področju turizma tiče, fontana piva v Žalcu, zelo uspešna in generira kar velik del, bom rekel, turističnega toka, posledično pa potem pozitivno vpliva tako na razvoj celotne občine, pa celotne Spodnje Savinjske doline. Tako da, zagotovo je to ena zadeva, ki je potrebno širše gledati in kmetijstvo in podeželstvo je potrebno v neki razumni meri ščititi. In v tem primeru, kar se tiče suhih in mokrih zadrževalnikov, najditi optimalne lokacije, kam to umestiti. O tem bo zagotovo še tekla beseda v prihodnjih mesecih. Tako hitro verjetno ne bomo prišli, ne, do tega državnega prostorskega načrta. Zagotovo bo potrebno tu poslušati različna mnenja, tako stroke kot tudi širše javnosti. Tako, tako, se popolnoma strinjam. Če se zdaj morda preseliva na področje zaščite in reševanja, tudi temu področju v vaši občini namenjate precej pozornosti, ne nazadnje pa tudi denarja. Zdaj ste z gasilskimi društvi že podpisali pogodbo o upravljanju gasilske službe v občini. Za dve gasilski društvi pa načrtujete tudi nabavo novih vozil. Ja, mi imamo, bom rekel tak, srednjeročno strategijo, da dejansko zagotovimo gasilcem in pa vsem enotam zaščite in reševanja ustrezno opremo. Namreč moramo se zavedati, da v svojem prostem času, ki ga ni malo, žrtvuje svoj konec koncev tudi življenje, ne samo prosti čas, zato da lahko vsi občani mirno spimo in kvalitetne na nek način živimo. Ne samo, da rešujejo življenje premoženja, ampak tudi so izredno povezovalni člen v družbi. Ali je to skozi določene dogodke, pa po drugi strani se mi zdi, da tiste vrednote, ki počasi izginjajo z naše družbe, pa mogoče celo zelo hitro, še vedno prenašajo na mlajše generacije skozi usposabljanje, izobraževanja, tekmovanja in tak naprej. Ne? In prav je, da v bistvu ostanemo človek človeku in to gasilci vsekakor so. In primer recimo požara na Krasu je bil jasen, kako na nek način enotna organizacija na področju Slovenije to je. In če je temu tako, se moramo zavedati, da to ni samo umevno, da moramo to negovati, spoštovati, spodbujati. In kar se lokalne skupnosti tiče oziroma občine, je zagotovo tista, ki je odgovorna, da to zagotavlja. In v primarni meri je treba zagotoviti ustrezne tehniko, se pravi ustrezno opremo, tako zaščitno z posameznega gasilca, kot ustrezno gasilsko tehniko. V skladu s tem imamo mi, kar bom rekel, dobro ambiciozno zastavljeno strategijo, ki jo uspešno realiziramo. Tako smo v letošnjem letu bo gasilsko društvo, prostovoljno gasilsko društvo Gominsko, ki praznuje 120 letnico, bogatejše za eno gasilsko vozilo GVC1, to je gasilsko vozilo z vodo in vso opremo,
v višini 280 tisoč evrov je celoten znesek. Od tega občina v prvi fazi financira 70% oziroma 85%, od tistih 15% potem čez dobro leto, ko evropska, ko strani kandidirajo za nepovratna finančna sredstva, potem gasilsko društvo tudi vrne. Se pravi, to je ena zadeva, drugo potem imamo gasilsko vozilo PG Dobraslače za prevoz moštva, pa gasilsko vozilo z vodo za PGD Trnava. Skratka, zagotovo je tukaj tudi velik podarek, ker ko pride do situacije, pa jaz si želim, da ne, ampak realnost je pač drugačna, moramo imeti kaj v roke pred, da pomagamo drugim. No, vemo, da se v številnih občinah srečujejo s težavami pri zagotavljanju že te osnovne zdravstvene oskrbe. V vaši občini je nekoliko drugače. Ne? Pred kratkim ste v Braslovče uspeli pripeljati dve ambulanti družinske medicine. Kako vam je to uspelo? Zagotovo to ni enostavno, tako kot praktično v vseh ostalih občinah, ali pa bom rekel po področju cele Slovenije, se soočamo s tem izzivom. Zdaj, kar se nas tiče, smo ustvarili dobre pogoje na novo, investirali, opremili ambulanti oziroma jih na nek način zagotovili prvič v zgodovini naše občine. Ne? Zdaj, naša občina, število ljudi je dobrih 6000 in vezano na to nikoli ni imela družinskega zdravnika in je bila dolgoletna velika želja, da se dostopnost do zdravniške oskrbe poveča. Uh-huh. To nam je uspelo, pridobili smo dva tima na nivoju dogovora z Ministrstvom za zdravje in ZZZS, razpisali koncesijo, na katero so se prijavila dva zdravnika oziroma zdaj delajo tam štiri zdravniki, dva mlada, dva starejša po procentualno določenem odstotku delovanja. Polne, bom rekel, polni delovni čas skozi vse dni v tednu. Pacienti se lepo opisujejo, tudi na tem mestu vabim praktično vse, ki jim je blizu lokacija Braslovče. Mesta so še prosta, se lahko upišejo. Namreč res nam je v interesu zagotoviti ustrezno zdravstveno varstvo, predvsem za tiste starejše generacije, ki imajo težje dostopno zdravstveno oskrbo in pa bistveno bolj potrebujejo neko zdravstveno oskrbo z leti. Ne. Tako da to nam je zagotovo en primarni cilj tudi v prihodnje. To je pomembno, ne, da so mesta tam še prosta, da torej tisti, ki morda še nimajo izbranega osebnega zdravnika ali pa ki imajo tega v bolj oddaljenem kraju, se lahko upišajo tu in izberejo zdravnika tu. In to ne samo iz občine Braslovče, verjetno to širše območje okoli vaše občine je zajeto tudi. Ne? Tako je, ja. Tako. Mislim, mest je dovolj prostih, tako da ni problema tudi, če se bi kdo iz kjer druge občine odločil, da ima osebnega zdravnika v Braslovčah. Veliki interes nam je tudi potem zagotoviti še pol, se pravi, nadaljevali bomo z željo, da se zagotovi pediatra oziroma tudi za otroke. Fizioterapijo z lekarno se tudi dogovarjamo, se bo izpostava naredila polzelska, tako da na tem področju je še kar nekaj planov. V skladu s tem pa tudi projektiramo nov zdravstveni center, kjer bo tudi, jaz upam, bom rekel, medicina dela. In praktično smo v zaključni fazi projektiranja in ta zdravstveni center bi bil lahko zgrajen tudi prihodnje leto dejansko svojemu namenu v Rakovljah. Še bova nadaljevala z najinim pogovorom, zdaj je čas za kratek predah in za naše oglaševalce. Spoštovani in spoštovani, ostanite v naši družbi. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti.
Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Meetim predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje Meetim resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja Meetim delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja Meetima in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. OK LED. Prodaja vseh vrst LED trakov, LED žarnic in dekorativnih in industrijskih LED svetil priznanih proizvajalcev. Opremljajo stanovanske hiše, gostinske lokale, poslovne in industrijske prostore. OK LED. Salon svetil na novi lokaciji pri poslovni stavbi EMA na Mariborski 86 v Celju. OK LED. Ko svetloba spregovori. Nadaljujemo z oddajo Vi sprašujete, župan odgovarja, z menoj v studiju še vedno Tomaž Žohar, župan občine Braslovče. Gospod župan, v Trnavi pa ste pred kratkim odprli novo otroško igrišče. Ja, drži. Jaz bom tako rekel, konstantno je treba delati na temu, da se dviguje kvaliteta življenja vseh občanov. Ne glede na to, ali živijo na Dobrovljah, ali živijo v Trnavi, ali v Braslovčah. Namreč naš interes je razvijati občino enakomerno in enakovredno za vse generacije. In tudi na tem segmentu v bistvu dajemo velik podarek, da razvijamo in zagotavljamo infrastrukturo za razvoj nekih potencijalov. Poleg tega se mi zdi, da otroci dan danes se tudi premalo družijo, bom rekel, v živo, da imajo osebni stik. Preveč je, bom rekel, stika na telefonih ali pa na računalnikih. Pa moram reči, da smo se zadnji z ravnatelju pogovarjala, dejansko se dogaja že to, da v neki klopi sedijo štiri učenci, pa se ta prvi s ta zadnjim pogovarja prek mobilnega telefona. Ne? In jaz menim, da absolutno to ni prav. In igrišča, vaška neka krajevna kot taka, zagotovo pripomorejo k temu, da se otroci srečajo tam, da se dobijo, da se družijo, da prijateljujejo, pa ne samo otroci, ampak tudi na nek način potem starši. To je pomembno in to bomo tudi nadaljevali v drugih krajih. Zagotovo, ne, so ta igrišča potrebna še v drugih krajih, kot ste dejali. Ne? Tako je. Sicer pa ste se oziroma se boste letos lotili rekonstrukcije mostu čez Trebnik. Kdaj bi se dela tam lahko začela? Trenutno je razpis v teku. Kar se tega tiče, jaz pričakujem, da bomo izvajalca imeli izbranega v roku, bom rekel, 14 dni do 3 tednov. Potem bi bila pa dela nekje v roku 2 mesecev do 3 tudi po moje zaključena. Skratka, gre za eno naložbo v vaši občini, pa še eno morava omeniti, to je vodovod Žovne Krakovlje. Ta je celo nekoliko večja, ne? Ta je večja, ampak ta se je pa že v bistvu zaključila, praktično smo zdaj te dni prevzeli, prevzeli po gradbenih knjigah in tak naprej izvedena dela. To je bilo pomembna rekonstrukcija vodovoda, kot že prej omenjeno. Je vodooskrba nujna in tukaj je prihajalo do veliko defektov, posledično nezadovoljstva, veliko ljudi, krajanov, ko je prišlo do defekta in spuščanja vode, ker pač vode v teh trenutek ni bilo.
In zato je bilo to izredno in izredno pomembno. Ob slovenskem kulturnem prazniku je grad Žovnek odprl svoja vrata, obiskovalci so bili vabljeni tudi na brezplačno vodenje po gradu. Kaj vas pri obnovi gradu Žovnek čaka v bližnji prihodnosti? Ja, najprej moram povedati, da sem izredno hvaležen vsem prostovoljcem Kulturno-zgodovinskega društva in tudi širše, ki praktično grad Žovnek obnavljajo prostovoljno. Oni pravijo, da so nori entuzijasti. Jaz jih izredno cenim in sem jim izredno hvaležen za vso njihovo delo, ki ga upravijo praktično gor ogromno število ur in to v 30 letih. Letos praznujemo praktično 30 let obnove tega gradu. V skladu s tem bomo naredili eno tako akademijo v spomladanskih mesecih na gradu Žovnek, da to počastimo. Moram reči, da smo praktično v prejšnjem mandatu zelo dobro nazaj vzpostavili stik z tudi Zavodo za varstvo kulturne dediščine, ki skupaj zdaj pripravljamo program in pa bom rekel dolgoročno vizijo, strategijo in pa predvsem tudi projekt obnove tega gradu. Razdelili smo na tri dele. Prvi del je, se pravi, nadaljna obnova gradu oziroma predvsem zaščita tistih delov, ki jih je potrebno zaščititi pred nadaljnim propadanjem. To pomeni, da se v bistvu stene in tlori zdviguje, tista nujna dela kot taka. Zdaj so praktično na severni steni gradu, se ustvarja, bom rekel, izredno pozitivno in pa tudi na nek način velik del tega projekta namenjen na ta severni obnova tega severnega zidu. Potem drug del je dolgoročen, se pravi v skladu s projektom, kje mi vidimo grad skozi, bom rekel, prihodnost. Želimo si, da to ostane ruševina, ne želimo, bom rekel, narediti tukaj zdaj popolne obnove gradu, ampak ruševina, ki bo zagotavljala osebno varnost, se pravi, da bo poskrbljeno za varnost, ki bo določene prostore ščitila pred nadaljnim propadanjem in ki bo določene strehe. Želimo si gor tudi narediti, prijavljali bomo dele na okviru LASA, se pravi lokalne akcijske skupine, projekt Escape Room gor na temo žovneških in pacijskih grofov. Ne. Potem si želimo dati, se pravi, določeno vsebino, pa potem srednjeveški dnevi, pa so eventualno določene poroke. V skladu s tem imamo gor v stolpu planirano izgradnjo tudi kapele, ki jo je, pa ne bom zdaj vedel točno, katerega leta, posvetil sam papež. Tako da, kar se tega tiče, si na nek način želimo, da ta grad, bom rekel, da je ponos ne samo naš Braslovč, ampak pa Celja na nek način, ker konc koncev celjski grofi so živeli pred tem, ne? In na nek način malo kdo ve, samo zadnjih 100 let so celjski grofi živeli v Celju, predtem so pa praktično živeli na gradu Žovnek. In to, tukaj smo zelo povezani in gre za izredno pomemben kulturni spomenik Slovenije. Namreč tri zvezde celjskih grofov so v slovenskem grbu, ne? In posledično je grad Žovnek izredno pomemben tudi iz tega vidika. In to je potrebno dajati velik poudarek pomen temu in tudi spraviti ta spomenik na državni nivo. Verjetno ta nadaljna obnova ne bo poceni, ne? Zagotovo tu pričakujete tudi pomoč države ali pa ne nazadnje tudi evropska sredstva. Ja, jaz mislim, da tukaj ne bo težav, namreč kar nekaj sredstvo je na voljo na področju obnove kulturne dediščine. Pomembno je, da imamo rešeno denacionalizacijo, kar pomeni, da dejansko grad je naša last. To je prvi pogoj, da lahko to črpamo. Drugo, kar je pa zagotovo zelo dobro sodelovanje z državo. Bilo prej, zdaj je enako in moram reči, da se zaveda in da jaz mislim, da ko bomo imeli enkrat projekt tako daleč, ker to je osnovni primarni cilj, se pravi obnavljati z sredstvi, ki so za to namenjena, ne pa toliko z lastnimi sredstvi, ker konc koncev imamo občini druge prioritete oziroma bistveno bolj za življenje pomembne zadeve. Grad Žovnek pa poleg tega tudi Žovneško jezero, ne, sta ena izmed temeljev razvoja turizma tudi v vaši občini, ne? Ja, zagotovo. Vezano na to, kar sem prej povedal. Konc koncev
smo izredno ponosni na ta grad in od tukaj ven se lahko zelo veliko razvija. In vsak vikend je gor na stotine obiskovalcev že danes, zato je to v bistvu dobro izhodišče za celoten razvoj. Tako potem naprej pri graščini Žovnek, se pravi, je v planu, da bi se gradil kamping, glamping, pa potem celotna graščina, se pravi, je namenjena in je sprejet podrobni prostorski akt bil pred 2-3 leti smo sprejeli, za, ki je namenjen turizmu. Tam si želimo mogoče tudi 2 muzeja narediti, eden zagotovo vezano na, na Žovniške in Celjske, ki se najdejo praktično veliko najdb, ko se obnavlja grad. In posledično je kar nekaj materijala in vsebina je izredno, izredno bogata. Že lani ste sprejeli proračuna za letošnje, pa tudi za prihodnje leto. Nekaj naložb sva zdaj v najnem pogovoru sicer že omenila, pa vendarle, kaj na področju naložb prinaša ta dva? Zelo ambiciozno zastavljen proračun imamo, tako leto 2023 kot 2024. S tem, da 2024 morate vedeti, da dejansko bo zagotovo prišlo tudi pri 2023 do rebalansa. Konec leta 2022 je zelo težko natančno oceniti določene investicije. Tukaj imamo, bi izpostavil, 2, 3, 4 take projekte, ki so zredno veliki. Eno zagotovo, ki je praktično pred temo, da gremo v razpis za izvajalca, je izredno velik športni park medgeneracijski, v okviru katerega bomo poleg praktično vseh športnih aktivnosti in pa takih, bom rekel, družabnih aktivnosti lahko za vse generacije dobili tudi manjši pa atletski stadion. Namreč do danes so otroci pri atletskem športnem dnevu morali na avtobus, pa potem na gostovanje ali v Žalec ponavadi. In prav je, da neka taka občina imamo, bom rekel, svoj prostor za, bom rekel, razvijati vse potencijale. To je nujno. In projekt je vreden slabe 2 milijona evrov, izredno velik. Gradbeno dovoljenje že imamo pridobljeno, tako kot sem rekel, vsi ga želimo letos tudi zgraditi. Potem je tukaj celostna infrastrukturna ureditev v levem delu Letuša, gre za največji kraj v naši občini, po številu prebivalcev, ki je popolnoma še tukaj na celem, če lahko tako se izrazim, se pravi, ni bilo narejene kanalizacije, obnovljenega vodovoda in določene stvari je nujno potrebno urediti. Prijavili smo na sklad za okrevanje, pričakujem, da bomo uspešni, da v teh dneh dobimo tudi odločbo o sofinanciranju tega projekta strani Evropske unije, tako da bomo to tudi realizirali. Se pravi, v tem primeru bi mogli praktično nekje okoli 40% lastnih virov zagotoviti in jih tudi bomo. Ta projekt je vreden tudi nekje okoli 3 do 4 milijone evrov. Potem imamo sekundarni zgrad celostne infrastrukturne v Nagomiskem, pa na Gomiskem imamo v planu tudi zgraditi novo podružnično šolo kot prizidek domu krajano Gomisko. Zemlja je že naša, smo v fazi projektiranja in to zagotovo je izredno pomembno, predvsem zaradi tega, ker je podružnična, obstoječa podružnična šola izredno dotrajana in ni. In smo praktično na meji temu, da so še prostori primerni za šolo. Skratka, zagotovo izzivov ne bo zmanjkalo, jih je izredno veliko, zato je izredno pomembno, kako ekipo imamo občinske uprave. Ta je čudovita, dobra, močna, kompetentna, energija je dobra, zato ne dvomim v realizacijo zastavljenih ciljev, enako pa velja za občinski svet, ki praktično potrjuje neke cilje in pa postavlja za sklepi svojo, bom rekel, strategijo. Si v tej novi finančni perspektivi želite tudi kaj več evropskih sredstev, več kot jih je bilo v prejšnji, zlasti za manjše občine? Ja, zagotovo. Mislim, kjer je župan, pa ne. Pa bom tako rekel, žal mi je, da dejansko se ta sofinanciran del Evropske unije zmanjšuje z tudi novo finančno perspektivo.
Žal mi je tudi to, da je na področju države, morate vedeti, 21-27 nova finančna perspektiva, razpisu še ni, praktično se zdaj leta 23 zaključuje finančna perspektiva 14-21. Jaz pričakujem prve razpise praktično šele tam 24-25 leta. Na nek način je pa to tudi priložnost, ker v tem času lahko pripravimo veliko projektov, ki potem pridejo razpisi, ker jih moraš imeti pripravljene, da lahko potem kandidiraš. Zdaj bomo videli, kako bo sofinanciran del Evropske unije oziroma potreben sofinanciran del občine, pri čemer moram povedati, da bolj kot si uspešen posledično pri pridobivanju evropskih sredstev, več lastnih verov moraš zagotoviti in pri takem sofinanciranem delu, recimo 60-40, ne, to pomeni, da moramo 40% svojega deleža dati zraven, ne, pri X projektih je to nujno potrebno tudi na nek način potem zadolževanje. Ker konc koncu, če ti dobiš 60% evropskega denarja, je logično, da bo še potem poskrbel svojih 40%. Ampak pri 3, 4, 5 milijonskem projektu, ne, je to kar nekaj denarja. In zato je to prav, da se to izkoristi in da se v bistvu pelje v tej smeri tudi strategija. Absolutno pa to zadolževanje ne sme presegati, jaz pravim, tam, kar se mene in moje strategije tiče, 7-8% dovoljenih 10, namreč neke rezerve vedno mora biti, ker ne vemo, kaj nas čaka v prihodnosti. Kako pa se na občini spopadate ali pa soočate s temi podražitvami, zlasti s to krizo energentov, podražitve energentov? Mi moram reči, da smo praktično imeli to srečo ali pa na nek način znanje, ali pa izkušnje, da smo takrat, ko se je praktično vse skupaj začelo, še na nek način odreagirali dovolj hitro sklenjene dolgoročne pogodbe in dejansko to ni bistveno vplivalo na naše poslovanje in na naše stroške. Res, da naši občani nimajo daljinskega ogrevanja ali kakršnega okoli drugega, praktično, da tukaj so občani, bom rekel, na slabšem. Določene občine imajo, to zagotavljajo svojim mestom, ali kako tako, da tako rečem, in posledično imajo večje izzive pri tem, medtem ko naša občina podeželska kot taka tega nima. Kar se tiče naših stroškov, so zagotovo večji stroški, ne pa tako, kot bom rekel, vidimo in smo priča ki druge. Imamo kar nekaj tudi plana, se pravi, že tudi toplotnih črpalk, primer osnovne šole, je polovico osnovne šole ogrevamo praktično in pa zagotavljamo energijo s toplotnimi črpalkami, z vrtinami in to je, bom rekel, vseenkrat dober vir energije in se je izkazal kot pozitivno. Si pa želimo to smer tudi še dodatno spodbuditi, imamo kar nekaj projektov energetske sanacije, na takih je kulturni dom v Letušu, ki je izredno velik projekt energetske sanacije in tudi tam planiramo, se pravi, ver prilagoditi temu, da bo dolgoročen, da bo trajnosten in da bo čim bolj ugoden, na nek način dolgoročno. Razmišljamo tudi o postavitvi določenih sončnih elektrarn na strehe, ki so v javni lasti, se pravi stavb v javni lasti in tako da imamo nekak vizijo in strategijo tudi na tem področju, da se razvijamo. Ko ste prej omenili osnovno šolo v Braslovčah, tam ste, mislim, da 2 leti nazaj zgradili tudi prizidek k tej osnovni šoli. Tam je svoje prostore dobila tudi glasbena šola Rista Savina iz Žalca. Kakšen je odziv danes po 2 letih? Že lahko nekoliko pogledate nazaj in poveste, zlasti kar se glasbene šole tiče, ne, glede na to, da otrokom zdaj ni potrebno več iti v Žalec, da bi se naučili inštrumenta. Odziv je več kot odličen. Jaz moram reči, da sem zredno ponosen. Imamo čudovitega ravnatelja glasbene šole Rista Savin Žalec, pa ne samo ravnatelja, praktično vse učitelje v glasbeni šoli. Otroci zelo radi obiskujejo, so zelo navdušeni in število otrok, ki obiskujejo glasbeno šolo, se je še povečalo takrat. V Braslovčah je posledično več igral možnih ali pa več programov, kot je bilo prej. Zelo dobro sodelujemo,
Kot pa sma se pogovarjala z ravnateljo, je pa tudi dejstvo, da tudi učiteljice lažje usklajuje termine, lažje, bom rekel, bolj dostopno je praktično pogoji in pa bolj prijazni pogoji so za poučevanje, kar je, se na konc koncu pozna praktično vsem v verigi in če so vsi zadovoljni, na koncu bolj tudi je zadovoljni. Začel se bo zdaj s 1. marcem tudi vpis otrok v vrtec, torej tistih novincev. Boste lahko sprejeli vse, ki si bodo želeli obiskovati vrtec? Tako, prostora je dovolj. Mi imamo sicer zelo veliko priseljevanja v našo občino, ampak kljub temu delamo na tem. Tudi ta prizidek k osnovni šoli je bil, bom rekel, posledica tega, ker pomankanja v ker mi imamo šolo in vrtec praktično v enem objektu, da smo v bistvu zagotovili dovolj število učilnic tudi konc koncu za vrtec. Tako da zaenkrat je to dovolj, bomo poskrbeli, imamo tudi privaten zavod, ki ima koncesijo, se pravi občinsko koncesijo za vrtec z 4 oddelki, tako da trenutno ni nobene prostorske stiske in se bo lahko upisali popolnoma vsi otroci, ki jih imamo v bazi. Dolgoročno je pa v planu zagotovo, se pravi po zgraditvi športnega objekta na obstoječih športnih igriščih, da se konstruira oziroma sprojektira in pa zgradi tudi nov vrtec. V Braslovčah sicer prav zdaj iščete tudi najprostovoljca, najprostovoljko za minulo leto, razpis je že išel, ne? Ja, Braslovče so, pa še verjamem, da tudi katera druga občina oziroma Slovenija zelo znana, po zelo bogatem društvenem, družabnem življenju. Imamo zelo veliko prostovoljcev in prav je, da bom rekel, se jih opazi, da namenimo neko, bom rekel, čast, pozornost, ker če bi vsi gledali vse skozi nek denar, kar se preveč v tem času gledamo, skozi neko kopičenje nekega premoženja ali pa bogatstva, jaz menim, da to ni v redu. No? In prav je, da v bistvu vidimo tudi, kot sem prej čisto uvodoma povedal, da smo človek človeku in imamo veliko prostovoljcev na različnih področjih, zato smo se odločili prvič tudi, da to tudi prepoznamo in na nek način izberemo najprostovoljca, čeprav je zelo težko na nek način tukaj reči, kjer je boljši, kjer je slabši. Jaz pravim popolnoma vsak, pa tudi čez enim kamenčko v mozaiku ustvarja mozaik in sliko. In zato si želim na nek način podpirati vse prostovoljce, vsa društva, ki tako in drugače bogatijo naše življenje v občini in pa dvigujejo kvaliteto življenja. Pa bodi si je to mlajšim ali starejšim generacijam. Voznike, ki se vozijo skozi vašo občino, ste začeli v zadnjem obdobju nekoliko bolj aktivno nadzorovati, zlasti kar se tiče hitrosti, ki so bile na nekaterih območjih kar precej nad tistimi dovoljenimi. Postavili ste ali pa še boste nekaj stacionarnih radarjev na različne lokacije. So se hitrosti pri vožnjah skozi takšna naselja že kaj zmanjšale? Skozi celoten prejšnji mandat, pa tudi danes, se soočamo konstantno, praktično vsakodnevno z velikimi hitrostmi, z varnostjo v cestnem prometu. Morate vedeti, naša občina je podeželska občina, ruralna, nimamo toliko pločnikov, kot bi bilo to v mestu in posledično imamo veliko šolskih poti. Veliko otrok je prisotnih tudi cestah, pa kje reče, ja pa on ne more, nima kaj delati na cesti, ja, ampak je. In zaradi tega moramo praktično, a pa smo delali ves čas na različnih ukrepih, kako umiriti promet. Do danes se je izkazalo, da praktično dvignjena križišča zelo pozitivno vplivajo, ampak jih tudi ne moreš delati se posod. So pa določeni odseki v naseljih, ki so praktično izredno problematični, kjer so ceste ravne, pa je naselje, pa so praktično hiše ob robu cestišč in tam nikoli ne veš, da je kjera žoga in posledično za žogo otrok prileti na cesto in je prav, da je hitrost omerjena. Zato smo se odločili in tukaj skupaj z inšpektoratom oziroma redarstvom Celje postavljamo zdaj ohišja za te radarje, ki bo potem po teh ohišjih ta radar krožil. Nikoli se ne bo vedel, ali je noter, ali ni noter radar. Ni nam interes kaznovati,
interes nam je samo umiriti promet. In do danes se je izkazalo, da tam, kjer ohišje stoji, so praktično hitrosti res se zelo umirile. To vemo zaradi tega, ker imamo še vedno tam tiste table, ki kažejo in merijo hitrost, ki bom rekel infotable za hitrost voznika. Ta analiza ali pa bom rekel teh hitrosti je vidna tudi na naši spletni strani, jo vidimo in praktično so se zelo umirile hitrosti na teh odsekih, kar je v bistvu naš namen. Absolutno nam pa ni namen, da bi kakorkoli kaznovali, ampak drugega kot dvignjeno križišče, kak ležeči polizaj ali pa radar praktično ne pomaga. Noben prometni znak, še vedno se najdejo posamezniki, ki ne upoštevajo prometnih predpisov in ogrožajo življenje. Ne samo sebe, ampak predvsem drugih tudi v cestnem prometu, kot so otroci. Zima se počasi zaključuje, morda še vprašanje, kako ste zadovoljni z letošnjo zimsko službo, stroški, ki jih ta povzroča? Jaz sem zadovoljen z delom naše zimske službe v naši občini. Zdaj stroški zelo težko diskutiram, mi imamo pred, bom rekel, dolgoročne pogodbe. Malenkost so se spremenile, smo podpisali nek aneks zaradi, bom rekel, spremembe cene energentov. Pogodba je bila stara 2 leta, kar logično v bistvu ni potem zdržna. Tako da, kar se tega tiče, se v teh okvirih, ampak vse, bom rekel, v okvirih razuma. In neke po domač povedan, kmečke logike in pa stroškov, ki se dejansko nastali. Zdaj, zelo težko je ocenjevati, bom rekel, končno višino stroškov. Zakaj? Ker če je sneg, moraš poskrbeti za zimsko službo. Zdaj, ali je to izvozov 5 ali 20, ne moreš vplivati na naravo. Po drugi strani narava se tudi mora spočiti, sneg je tudi dobrodošel z večjih vidikov, tako da, kar se tega tiče, sami izvajalci so pa dobro opravili svoje delo, tudi naši režijski delavci, ki sem zredno, zredno hvaležen. Mi smo v skladu s tem, moram tudi to povedati, letos prvič kupili svojega posipalca na tudi svoj režijski kombi, ki smo ga praktično do trajanega 22 let smo imeli prej starega, pa smo novega kupili. Smo kupili s tem namenom, da se gar da lahko posipalc in marsikdaj smo šli posipati cesto, ko ni bilo treba plužiti. S tem smo v bistvu tudi veliko privrčevali na nek način, se pravi sami režijski delavci naše občine. No, sicer pa glede na to, da smo zdaj praktično že skoraj zakorakali v marec, tu je pomlad, verjetno boste v teh prvih spomladanskih mesecih ljudi povabili tudi v kakšni čistilni akciji, k urejanju okolja, poskrbeli za to, da bo potem vstop v pomlad lepši, ne? Ja, res je. 25. marca skupaj s turističnim društvom oziroma turistično društvo organizira skupaj z občino Braslovče čistilno akcijo. To je vsakoletna, že zdaj kar tradicionalna, že kar vrsto let. Vedno dobro obiskana, udeležijo se številna društva, številni posamezniki in prav je, da živimo v čistem okolju. Me pa žalosti dejstvo, ker praktično čisto vsako leto, sploh v takih dnevih, najdemo številna črna odlagališča še danes. Ne sicer velika, ampak vseeno imamo zelo dobro poskrbljeno odvoz vseh odpadkov, tudi kosovnih in drugih, brezplačen, dvakrat na teden, lahko vsak prinese. In jaz pravim, če že ima na prikolici določene odpadke, take in drugačne, ne vem, zakaj jih v bistvu ne odpeljeti, ja, ker še enkrat brezplačno še pomaga raztvoriti, ne pa da strese ali v gost. V velikih primerih se pa zdaj ugotovili, oziroma smo videli, se je tudi stresli v potok, kar je ne znam si predstavljati, kak človek lahko to naredi. Gospod Žohar, ob koncu najinega pogovora samo še to, kaj vas čaka aktualnega v prihodnjih tednih, mesecih? Zagotovo je to razpis športnega parka in izgradnja športnega parka, ki sem ga prej omenil. Tukaj si želim, da bi tudi država pristopila z nepovratnimi finančnimi sredstvi. Po planu bi ne imela 15 milijonov teh sredstev,
to pomeni, da bi lahko kandidirali za ta nepovratna finančna sredstva v teh mesecih, zdaj ali bo dala razpisovan ali ne, ne vem. Nimam informacije ta trenutek. Potem imamo številne dogodke, vezane praktično v občini in tudi organizacija teh je velik podarek. Eden takih je tudi kongres podjetništva v mesecu maju, regijski kongres podjetništva, lani smo ga imeli prvo leto, je bilo zelo uspešno, številna podjetja v regiji in pa v celi, se pravi na nivoju Slovenije oziroma Evrope in sveta, svetovno uspešna podjetja so se praktično udeležila, kar je bilo zelo dobro, ne samo z vidika prenosa informacij in pa vsebine, ki smo jo tam obdelali, imeli smo 4 panele, ampak tudi z vidika mreženja, se pravi spoznavanja novih ljudi, novih prijateljev, partnerstev, kar v bistvu je nujen pogoj za dobro poslovno okolje. Jaz izhajam iz gospodarstva in še predobro vem, da posel delajo ljudje, ne inštitucije in ljudje so tisti, ki ustvarjajo dodano vrednost in zato je treba to, bom rekel, spoštovati, negovati in dajati pomemben poudarek. Najlepša hvala za tale nocojšnji pogovor in seveda uspešno delo tudi v prihodnje. Hvala lepa tudi vam in en lep pozdrav vsem vašim gledalcem tudi z moje strani. Hvala pa seveda tudi v mojem imenu, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, da ste bili v najini družbi. Prijeten preostanek večera in ne zamudite naše oddaje znova čez teden dni. Takrat bomo preverili, kaj aktualnega se dogaja v občini Žalec. Srečno in nasvidenje.